Zelo enostavno vprašanje, Rok Švab. Še eno enostavno vprašanje. Odgovor je tokrat spet enak, to je Rok Švab. Še eno enostavno vprašanje. To je seveda naš zlati fant, Rok Švab. Da že ni več jutro, ampak je že dan. Da me pokliče Rok. Ja. Sem imel mogoče več ur pred koncertom. Najraje grem tašči, včasih pa tudi ženi tašči. Tašče nimam, tako da mami, ampak tudi če bi imel, bi se šel najraje mami. Lačen. Lačen, sit, lačen, žen. Zaspan, lačen, hujša, lačen, zaspan. Ob pol petih. Pri... petnajstih. Peter. Še eno enostavno vprašanje. Odgovor je tokrat spet enak. To je Rok Švab. Baraba, drug poštenjak. Sergije. No, še eno. Še eno enostavno vprašanje. To je seveda naš zlati fant, Rok Švab. Zade je svoj delež dobil, pa naj bo sever ali jug. Ti si pač ti, nobeden drug. Ostani faca, imej srce. Mi smo Modrijani in vi spremljate Modrijani TV.